Prego. S tem tradicionalnim pozdravom, ki je star več kot 1000 let, mladi samuraji dvakrat tedensko začenjajo trening veščin japonskega mečevanja. Jaz bi bil z veseljem samuraj, zato ker me zelo privleče japonska zgodovina. V klubu naše otroke učimo jajdo. Je vsem pomembno, da je fizična pripravljenost, zdraven pa tudi duhovnost. Ker so samuraji živeli v času nenehnih vojn, je bil zanje najpomembnejši meč, ki je predstavljal njihovo dušo. Vse ima pri katani namen, od rezila, špica, te črte, tudi to, ko je cuba. To je namenjeno, da ko meč prileti, to udari na mesto svojih mojih prstov. Samuraj se je moral z mečem znati obraniti pred napadom iz katerekoli strani. Mladi samuraji zato vadijo mečevanje iz vseh možnih položajev, tako imenovane kate. Tukaj se učimo kate, ki so zaporedje zasekov, prestopov in podobnega. To je samuraj uporabljal v bitkah, to je bilo za njega zelo pomembno za preživetje. Samuraji niso bili le bojevniki, ampak so imeli v tedanji japonski družbi posebno mesto. Gojili so podobne vrednote kot v Evropi vitezi. Čast, pravičnost, zvestobo, resnicoljubnost, pogum in samovladovanje. Ko se je japonska družba razvijala in spreminjala, so samuraji ob koncu 19. stoletja izginili. A njihove veščine mladi uporabljajo še danes. Zelo mi pomaga to v vsakdanjem življenju, ker se naučimo dosti stvari za koncentracijo, sprostitev. Vem, da včasih pred spraševanji testi naredim, kaj delamo mi na koncu, mokus. Na svetu trenutno živi le še en pravi samuraj. A kot kaže, bo tudi koga ne bo več. Kultura samurajev živela še naprej.